Glas je orodje, zato ga uporabljajmo. Izgovorjava naj bo razumljiva in ravno prav glasna, da nas bodo ljudje dobro slišali. Stavki naj bodo kratki, jasni in konkretni. Odpirajmo usta. Uporabljajmo poudarke, kadar želimo kaj izpostaviti. In seveda spreminjajmo višino glasu, zato da ustvarimo dinamiko res zanimivega pripovedovanja. In seveda uporabljajmo kanale oziroma registre, ki jih imamo vgrajene, zato ker so to dobri zaznavni načini komuniciranja. Na vizualnem kanalu oziroma registru komuniciramo telesno zelo aktivno. Veliko energije vnesimo v pripoved. Kretnje z rokami so hitrejše. Jedrnatejši stavki so lahko malce daljši. In hitrejši glas pa seveda tudi višji. Si predstavljate, kaj vam želim povedati? Kadar uporabljamo auditivni kanal oziroma register, takrat umirimo kretnje rok in telesa. Takrat smo pozorni na besede, ki jih uporabljamo. Takrat skrbno pazimo na izgovorjavo, na intonacijo glasu. Mi verjamete na besedo? Smo na isti frekvenci? Potem pa je tukaj še kinestetični kanal oziroma kinestetični register. Na tem registru želimo, da ljudje začutijo, kar jim pripovedujemo. Tukaj popolnoma umirimo telo in znižamo glas. Poslušalcem dopovedujemo, da čutimo s tistim, kar govorimo. Da verjamemo v tisto, kar pripovedujemo. Vzbujamo torej čustva. Toplo vam priporočam, da verjamete temu, kar vam pripovedujem. Čutite to? Sprehajanje od ene do tretje frekvence lahko tudi uspešno zvadimo. Naj to postane naša veščina. Najboljša vaja je pripovedovanje pravljic. V Rdeči kapici recimo nastopa ta. Rdeča kapica, ki je vizualka, in volk, ki je kinestetik, zagotovo pa je nujno potreben tudi auditivec, to je pravličar. Rdeča kapica se je sprehajala po gozdu in v roki je nosila košarico. V tej košarici pa seveda veliko dobrot, ki jim je dodajala še maline, ki jih je sproti nabirala po gozdu. Kar naenkrat pa pred njo stopi volk in pravi: "Kam pa kam, rdeča kapica?" "K babici grem, veš, zbolela je, pa ji nesem veliko dobrot za to, da bo čim prej ozdravila in jaz mislim, da bo, ko bo mene videla, še bolj vesela." Odgovori rdeča kapica. Zelo enostavno. Vaja dela mojstra, izkušnje pa govorca.